palacinche, palacinche. Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes imam za vas klasično francosko sladico in sicer naredili bomo krep suze. Sladica je sestavljena iz tankih palačink, sladke pomarančne omake in notri najdemo še pomarančni liker. Res prefinjena in elegantna sladica. Tole, če pripravite palačinke vnaprej, lahko pred gosti samo sfiniširate z omako in boste izpadli k Masterchef, ker vse bo gorel, kajti na koncu sladico še flambiramo. Zdaj pa dajmo poskusiti tole. Ko sem jaz prvi slišal to sladico, sem bil malo skeptičen, pomaranče pa palačinke, kva je to, a nam pa navadno damo nek čokoladni namaz, ampak tole. Vrhunsko je, zraven pa še pa tudi kepica vaniljevega sladoleda. Zdaj pa dajmo kar pripraviti. Najprej se seveda lotimo priprave palačink in tole je recept, ki ga jaz uporabljam že vrsto let, sploh kadar želim bolj tanke palačinke. Moko, sol in sladkor skupaj z vaniljevim sladkorjem malce premešamo, nato pa vzamemo jajca in jih ubijemo v skledo. Temu bomo dodali še stopljeno maslo. Takole, k jajcem bom dodal še 20 gramov stopljenega masla, vse skupaj razžvrkljal, potem pa to zmešamo s suhimi sestavinami. Jajca dobro razvrkljamo in prilijemo stopljeno maslo. Tole premešamo. Zdaj pa to ulijemo k suhim sestavinam in čisto rahlo premešamo. Tukaj le imam mešanico mleka in vode v razmerju 1:1. Nekje polovico ulijem in začnem mešati z metlico, da ne bo več grudic. Da vam povem še, zakaj sem najprej dodal samo polovico tekočine. Tukaj imamo seveda vodo in mleko razrečeno, ker tako bojo prišle malce boljše palačinke, ko delamo samo z mlekom, kot pa, če delamo samo z mlekom. Torej, polovico tekočine dodamo zato, da lahko tole maso v bolj gosti obliki premešamo do te točke, da ne bo nobene grudice več. Pa, ko ni več grudic, dodamo pa še vse ostalo. Ko je masa za palačinke pripravljena, jo odstavimo še za pol ure. Zdaj pa vzamemo teflonsko ponev, jo namastimo in začnemo peči palačinke. Drugi poskus. Približno 8 do 10 palačink bo prišlo z te mase. Palačinke so pripravljene in počivajo, zdaj je pa čas, da naredimo pomarančno omako za naše krep suze. Uporabili bomo lupinico ene pomaranče, ki je bio, dobro oprana in posušena, noter bomo dali sok pomaranče in še malce soka limone. To je odvisno od namreč od tega, koliko so pomaranče sladke. Zdaj, če imate res kisle pomaranče, potem lahko limono tudi izpustite. Jaz bom dodal 150 ml pomarančnega soka ter 30 ml limoninega soka, ker sem že poskusil, kakšne so. Naribamo pomarančno lupinico, nato pa pomaranče še ožamemo. Potrebovali bomo 150 ml soka, to je približno 2 do 3 pomaranče, odvisno koliko so sočne. Sok zdaj precedimo, tako da se znebimo pulpe. Zdaj pa v večjo ponev stresemo sladkor, dodamo maslo, nato prilijemo pomarančni sok. In odvisno od tega, koliko so pomarančne kisle, dodamo še limono. Jaz sem dodal pol limone. In še pomarančna lupinica. Zdaj, ko imamo vse sestavine v ponvi, začnemo počasi segrevati. Manjka nam pa še ena sestavina in to je pomarančni liker. Tradicionalno se uporabljajo likeri, ki so na osnovi konjaka, torej brandija oziroma vinskega žganja. Original je Grand Marine, Dry Curaçao, kaj še imamo, kaj? To lahko poiščete, triple sec in pa seveda kontrol. Jaz imam tule enega izmed teh in ga dodamo 0,5. Se pa mogoče vprašate, kaj ne naredim, če jaz ne dobim pomarančnega likerja. V tem primeru priporočam, da uporabite kakšno sadno žganje, dodate malce arome pomaranče in mogoče kakšne žličko več sladkorja, pa boste imeli zelo podoben efekt. Torej, pol deci pomarančnega likerja. Zdaj pa tole mešamo, pa se grevamo.
Tole zdaj mešamo in reduciramo, sicer pa ena različica te omake za krep suze je takšna, da sladkor najprej karameliziramo in potem to karamelo reduciramo oziroma v njej raztopimo pomarančni in limonin sok, pa maslo, pa pomarančni liker. Tole je pa malce lažja različica in da zelo, zelo podobne rezultate. Meni osebno je ta precej bolj všeč, ko se nam ne treba zafrkavati s karamelo. Pomarančno omako kuhamo približno 5 minut na višjem srednjem ognju, nato vzamemo palačinke, 8 jih bomo uporabili in vsako takole namočimo z obeh strani v omako. Vzamemo lopatko in zložimo palačinko na četrtinke ter jo postavimo ob rob ponve. Na takšen način pokrijemo vseh 8 palačink s pomarančnim sokom, se pravi pomočimo obe strani, potem si pa pomagamo takole malce z orodjem in jih prepognemo dvakrat na četrtinke. Ker pa bomo imeli vseh 8 palačink krati v ponvi, jih pa potem takole zložimo na en vogal, da imamo prostor, da bomo vseh 8 pokrili s pomarančnim sokom. O, ja. Takole ponovimo z vsemi 8 palačinkami. Ko imamo vse pripravljene in dobro namočene v pomarančno omako, jih razporedimo v krogu po ponvi. Mimo grede tale ponev ima 28 cm premera. Lahko pa uporabite tudi malce manjšo. Vse skupaj sedaj segrejemo toliko, da omaka prične brbotati. Jaz sem za eno luč ugasnil, samo zato, da vam probam pokazati, kako bo fajn zagorel. Ampak resno, zdaj te palačinke flambiramo. Tukaj morate biti precej pazljivi, ker bo kar zagorelo, ampak brez panike. Ko imamo tole segreto tako, da brbota, vzamemo žganje, v našem primeru je to konjak, mora imeti pa vsaj 40% alkohola. 0,3 žganja si pripravimo in ko bomo tole valili v ponev, princip flambiranja je preprost, alkohol vlijemo v ponev, alkohol hlapi in potem ga moramo še z nečim žgati. Na indukciji boste potrebovali žgalnik, če imate pa plin, lahko pa samo takole malo date ogen zraven. Takole, gremo zdaj flambirati. 0,3 žganja, konjaka in pržgemo. Evo ga. O, krep suze, kako to diši. Fantastično. Ampak res previdno. Sladica je sedaj pripravljena. Krep suze, klasična francoska sladica, ki je res precej elegantna. Serviramo po 2 na krožniku, prelijemo jih še z nekaj omake, lahko dodamo tudi sladoled ali smetano. Želim vam dober tek.